Dobar dan, dobrodošli nazaj na mojemu kanalu. Danes imam za vas pripravljen en tak, upam, da čim krajši video, v katerem si bomo pogledali eno stvar, ko sem zdaj opazil, da ful kroži po internetu, po različnih objavah na Instagramu, po Facebooku, plus ene par vprašanj sem že dobil, če je to res. In sicer, a je res boljš in zakaj je boljš, če kavo zjuter namesto, da jo spijemo takoj, ko vstanemo, prestajamo za eno ali pa dve uri. Ok, zdaj prva stvar, zakaj sem se odločil, da bom to naredil, je zaradi tega, ker jaz osebno sam to delam. In mislim, da je malo bolj optimalno kavo piti eno do dve uri potem, ko se zbudiš, namesto da jo spiješ takoj, ko se zbudiš. Druga stvar pa je zaradi tega, ker jaz mislim osebno, da je zdaj v zadnjem času, ko Andrew Huberman je veliko krat že omenil, da on priporoča oziroma da on tudi na tak način pije kavo, da je za 120 minut zamakne, tuči se mojo ful lušta zjuter, ker naj bi to pomagalo pri določenih procesih, ko jih bomo pol razjasli, če so legit ali ne. In pol imaš na eni strani ljudi, ko vse, kar Huberman reče, vzamejo kot sveto in pač vse, kar reče, je resnica in ima nobene sivine oziroma ne more biti narobe. Na drugi strani imaš pa ljudi, ko namezdajo pa malo bolj kritično pogledali stvar, ko jo reče, pa sam zaradi tega, ker je on to rekel, mora takoj, ne, on nima tukaj zagovoriti, on je neuroznanstvenik, on v prehrani nima kaj zagovoriti, on nima pojma. Nikjer ni nobene sivine in se mi zdi pač pomembno razjasniti tako stvar zaradi tega, ker dejansko lahko določenim ljudem mogoče pomaga, tako je pač meni pa enim parim mojim strankam. No, jaz zdaj, če prav razumem Hubermana, kaj hoče povedati, on priporoča zamik kave zaradi enega vidika metabolizma adenozina in kofeina, ki si ga bomo zdaj mi pogledali v nadaljevanju, ampak on do zdaj, kolikor jaz vem, kolikor sem njega čul, da je rekel pač, oziroma priporočil to, nikoli do zdaj ni rekel, da raziskave kažejo na to, da pomaga, če kavo zamakneš. On iz vidika, pač on je tudi po srcu načeloma biolog, če ga poslušaš, veš, da je biolog, on iz vidika mehanizmov ekstrapolira v prakso določene stvari, s katerimi se ali strinjaš ali ne strinjaš, ampak ena od teh je to. In zdaj bom probal čim bolj na hitro razjasniti tudi mehanizem, ko ga v bistvu on ekstrapolira pol v prakso. Zjuter, ko vstaneš, pa do večera, se ti v telesu, zaradi tega, ko pač porabljamo ATP energijo, se v telesu proizvaja ena komponenta, ki se imenuje adenozin. Zdaj, adenozin tam plava v obtoku okolonih receptorjev in se lepi na njih. Tisti receptori so A1 pa A2, to se da bomo zdaj skušali. Je pa tek, da več adenozina, ko se nalepi na receptorje, bolj zaspanimi postajamo, oziroma počasni, kognicija nam pada zaradi tega. Pač telo se pripravlja na spanec večer. In če pač mi zdaj rečemo, da se čisto vse normalno dogaja, da nič kaj druga ne dodajamo, se bo proti večeru nabralo, mislim, do večera se bo nabralo največ adenozina, to pomeni, da bo zasedenih večina oziroma vsi adenozinski receptori in to bo telesu signaliziralo, da smo zaspani in da je potrebno iti spat. To je čisto naravni proces. Ok, in pol gremo spat, zdaj, ko smo zaspani zaradi tega nabiranja adenozina. Sicer se zgodi pol zadnji velik proces, GABA se sprošča, drugi neurotransmitori se sproščajo, melatonin se sprosti, ampak to je zdaj brez veze o tem govoriti, ker bo predolgo video. V glavnem, med spanjem se pol tudi adenozin, ko se je zdaj na receptorje čez dan lepo, se pač metabolizira, se spremeni v določene produkte in pač pol se zjutraj, ko se zbudimo, so načeloma, če imamo, zdaj čisto posplošimo zadevo, imamo 10 tetih receptorjev in 8 od tetih receptorjev je zdaj prostih. Dva pa še nista, zaradi tega, ker se tekom spanca, zdaj odvisno je sicer od kvalitete pa vseh drugih procesov, se načeloma 100% adenozina ne bo še metaboliziralo. Teda zjutraj, ko ostaneš, ti še vedno malo onega adenozina flota pač tam okoli receptorjev. No, in zdaj tule mislim, da lahko v teto sliko pride kofein. Zdaj pa kaj kofein naredi? Kofein se lahko veže na ista teta dva receptorja, oziroma na teta receptor, ko se veže adenozin. S tem, da ima še višjo afiniteto zavezavo na teta receptor. To pomeni, da če imaš en receptor, pa okoli njega plava en adenozin, pa en kofein, se bo kofein prej nalepo na teta receptor. In zdaj to samo pomeni, da se na test receptor adenozin ne bo lepo in ker se ne bo zalepo, ne bo mogel povzročati zaspanosti, relaksacije in tega, kar se pač dogaja, kar sem prej rekel, da se zgodi proti večeru. Se pravi, pač kofein to ustavi. In zdaj to ne pomeni, da zato, ker pa telo vidi, da se un adenozin ne bo lepo na test receptor, bo kar nekaj proizvajati adenozin. Ne, adenozin se skozi proizvaja.
In zdaj bo okoli tistega receptorja, ko je bil prej samo en adenozin plaval, bo zdaj, ne vem, plavalo 10 adenozinov čez 1, 2, 3, 4 ure. Ok, in zdaj je stanje tako. Mi smo se zbudili, ene par adenozinov je plavalo tam okoli receptorjev, mi smo spili kofein, ki se je vezal na tiste receptorje, in zdaj pač tisti adenozin še vedno plava okoli receptorjev. Mi smo fulbudni, zato ker pač kofein povzroča višanje energije, pa par drugih stvari, ampak adenozin se še vseeno nabira. No in kaj zdaj to pomeni? Kofein ima razpolovno dobo tam med 2 pa tudi do 12 ure, ampak ponavadi se govori od 2 do 6 urah, to je v povprečju, pa imaš pa hitre pa počasne metabolizatorje kofeina, ampak o tem bomo spet lahko drugič govorili. V glavnem, če rečemo, da si ti ob 8 zjutraj spil kafe, okoli 2 se ti bo tisti kofein, ko si ga ti prej uporabil za vezavo, zdaj ga ne bo več na tistih receptorjih, zato ker se bo uporabil za druge procese. In zdaj kar naenkrat, ne samo, da je v okolju tistih receptorjev več adenozina, ker je pač nastajal pač zdaj celoten dan, tudi receptorji imajo zdaj višjo afiniteto, oziroma rajši vidijo, da se adenozin na njih veže in se bo še hitreje vezal kot prej. Ne bo se vezalo zdaj več adenozinov, kot bi se lahko prej, zaradi tega, ker je isto receptorje v prostih, ampak se bo tudi adenozin vezal hitreje, kar pomeni, da bo hitreje prišlo do zaspanosti, do relaksacije, do kognitivnega upada, do nižje energije, oziroma da imaš občutek, da imaš malo manj energije. In to je normalno. In to velikokrat v popoldnevu mi rečemo, da imamo popoldanski crash. In kaže se, da ne glede na to, a ješ ali ne, kaj ješ ali ne, v povprečju se tudi popoldanski crash dogaja med 12 pa, mislim, da je Walker rekel, med 12 pa 14 uro. In to je all over the world, pač cirkadialni ritmi so nastavljeni na tak način in načeloma tisti, če bi tam kdo ne naredil, lahko se vam koristi. Ampak spet, o tem drugič, to je ena druga tema. Klasični popoldanski crash se tam zgodi. Pa samo še enkrat, prej, da gremo na zaključke oziroma na zaključek tega videa, ne omenim, da to je samo hipoteza. Do zdaj ni bilo še nobene raziskave in upam, da bo zdaj tudi socialni push te teme povzročil mogoče da bo kakemu raziskovalcu ta tema postala všeč, pa bo mogoče predlagal in dobimo v prihodnosti mogoče kakšno raziskavo, ker me res zanima, kaj bi se lahko zgodilo. Zdaj ne bo zdaj game changer, pa bo ne vem, kaj ti spremenilo v lifeu, ampak pri določenih stvareh pa lahko pomaga. Oziroma mogoče vsaj, da potrdimo, a je iz vidika mehanizma pa biologije, če se prenese v prakso ali ne. Zdaj pa mislim, da je najboljše, da grem po točkah. Prva stvar, ki smo jo razčistili, tekom dneva nastaja v telesu adenozin, ki se pol do večera nabira, se lepi na receptorje in povzroča zaspanost, relaksacijo, nižanje energije, vse, kar smo prej rekli. Druga stvar, kofein smo rekli, da je antagonist, oziroma niti ni antagonist, ampak tekmuje za vezavo na te iste receptorje in se lahko hitreje veže na njih kot adenozin. In tako smo rekli, če sta prisotna oba, se bo prej vezal kofein. No in pol kofein blokira delovanje adenozina in hkrati pač se bo okoli sinaps nabiral adenozin, ker se pač čez dan normalno akumulira. Povedali smo, da spanec čisti oziroma metabolizira v druge produkte adenozin, ampak ne v celoti. Tule je prva točka, o kateri mislim, da bi lahko toto predstavljanje kaj pomagalo. In sicer iz vidika, da span sicer ščisti tudi adenozin okoli receptorjev, ampak ga ne bo po vsej verjetnosti, glede na to, da nimamo skoraj nikoli popolnega spanca, ne bo v popolnosti ščisto oziroma zmetabolizirati tega adenozina. To pomeni, da boš ti v prvi uri pa dveh mogoče lahko še preostali adenozin, ko se bo itak lepo na receptorje, zmetaboliziral in pol, ko boš ruknil kao čez, boš v bistvu povzročil, da v prvi vrsti da boš zmetaboliziral adenozin, ko je bil prej tam, se pravi, boš imel še samo par adenozinov, ko bojo plavali, pol boš zalil sistem s kofeinom, ko bo itak dvignil energijo in pol, ko ti bo kofein popustil, bo malo manj nabranega adenozina, ko bi bilo v primeru, če bi kavo spil takoj in bo tisti crash malo manjši, ali pa mogoče do crasha ne bo prišlo. In to načeloma moram reči, da se v praksi dogaja. Zdaj, pri meni je itak lahko placebo, zato ker jaz vem, kdaj naredim, kaj naredim. Ampak ko pa jaz rečem svojim varovankam pa varovancem, ko pač kaj testiramo v prehranskem planu ali pa nasploh pač, ko hoče kdo kaj testirati, mu samo rečem, lej, to spremeni zdaj za en teden, pa mi samo poroči, kaj se bo zgodilo. Ne povem prej, kaj bo, ne povem, kaj bi lahko bilo, ne vem, pač čim manj stvari mu hočem pojati, glih zaradi tega, da ne bo placebo učinka. V glavnem, to je prva hipoteza po mojem mnenju, zakaj bi lahko prišlo do manjšega oziroma ne prišlo do popoldanskega crasha, če pijemo kavo 2 uri oziroma 1 uro kasneje. Bo pa spet po mojem mnenju zelo, zelo variralo, a boš ti, ne vem, a imaš mene, ali imaš enega čist drugega, na primer Urša, jaz imam
gen, jaz mislim, nisem se sicer še gensko testiral, ampak jaz mislim, da imam oba dva gena in, za počasno metabolizacijo kofeina, kar pomeni, da kofein čutim takoj, plus da je razpolovna doba verjetno 12. Pri Urši, na primer, ona lahko pije 3 ali pa 4 kave, močne, pa ne bo čutila nekih občutkov, ko se ponavadi čutijo pa kofeino, oziroma vsaj ne bo jittery pa ne vem kakaj anksiozna pravenka. Tako da, že sam tu se bo razlikovalo, ali rabiš kofein premakniti za 45 minut, ali za 60 minut, ali za 90, ali za 120. Teda, to je ta študija, če jo bo kdo delal, bo pač težka pa zanimiva za narest. Ok, v bistvu je bilo to to, pač celotno to nakladanje za čist kratko hipotezico, kaj bi lahko. Ful me zanima, kaj si vi mislite, še posebej tisti, ko vete, kaj govorite iz vidika prehrane, pa iz vidika biokemije, če bi bilo, če bi bil to v bistvu možen mehanizem. Ali postiš komentar, ali mi napiše zasebno, mi je čisto vse en. Sam pač rad bi pogovor naredil iz tega, zato ker pač ne vem, tudi literaturi, oziroma sploh ni še nekaj literature na to temo. Bi pa rekel, da se splača testirati. Ne bom rekel, da priporočam, zaradi tega, ker dokler ni vsaj neke literature, ki bi sploh pokazala, da hipoteza deluje, načeloma ne morem reči to, da je beneficial, oziroma da je karkoli pozitivno ali pa negativno. Probi, kaj se zgodi, če za 1 uro ali pa za 2 uri prestaješ kafe, drugo vse pusti isto, pa mogoče ti pomaga, mogoče ne. Hotel sem samo malo bolj razjasniti, od česa oziroma iz kje teorija prihaja, pa da lahko mi kdo pač pošlje vprašanje oziroma vprašam, lahko sem tudi video pošljem. Glavnem, to je to, hvala za ogled, pa se vidimo v naslednjem videu, ko bo pa v bistvu tudi nekaj glede kofeina, oziroma kofeina, L-teanina in kako lahko v bistvu učinke kave, oziroma sploh učinke kofeina še zboljšamo. To je to, se vidimo v naslednjem videu. Ajde.